za Srbiji. Številka 12 v vratih Tomislav Pelin. 21 Daniel Rašić. 11 Jaka Ibejšek. 4 Nikola Žižić. 6 Vinko Buden. 10 Denis Mojstrović. 77 Žiga Kastrelec. 17 Daniel Dežbar. 24 Nana Velbek. 16 Anton Parić in 27 Marin Perić. Rezervni vratar številka 31 Miodrag Mitrović in pa igralci številka 9 Martin Šaban. 19 Urban Kramar. 15 Leo Ejup. 8 Tomislav Jurić. 28 Kevin Kauber in številka 5 Alen Vučkić. Kot ste verjetno že zasledili v sredstvih obveščanja v medijih, je v tednu, ki je za nami, prišlo do spremembe na trenerske položaju v ekipi Krke, tako da današnjo tekmo vodi gospod Andrej Kastrelec. Poglejmo še sodnike. Glavni sodnik prihaja iz Ljubljane, Rade Obrenović. Prvi pomočnik Andraž Kovačič iz Preseri, drugi pomočnik Franci Pavlič iz Las v Tuhinju in četrti sodnik Boris Tošenski iz Medvod. Delegat gospod Vlado Močnik iz Rogatca. No!
Zvečanja, Krka, Maribor, 1 proti 3.